Gdzie pałuczka? To jest lobrany. Yeah. Kaj imaš ti kar vrata tam odprta, v glavnega vhoda? Ma, ja, jaz sem odprla vrata. Pa glavni ključ je noter kar? Ni, kar je bilo, sem bila noter, da sem je mama povedala za umazano perilo. Aha, ok. To se je zgodilo prav, da glih kar. Glih kar se je zgodilo. Urška. Urška. Kaj je? Kje je Urška? Ko pa je? Urško mi pokliči. Ko pa je? Urška. Ko pa je? Kje je Urška? Ko pa je? Uško mi pokliče. Kakšna šizofrenija pa je tu? Kaj je Uška? Kaj sem ti jaz kaj naredil zdaj ali kaj? Sem ti kaj naredil? A sem jaz tebi? Obnaša se tako, kot da sem ti zdaj nekaj naredil. Kaj sem ti naredil zdaj? Kje pa je? Se tako vpraša? Se tako vpraša, kot je tu? Kje pa je? Kaj sem jaz tebi dolžan kje? V žepu jo imeti? Reporterati, kje je? Na tak način, kot vprašaš? Povej. Rekla si mi prej, kje je Urška? Ja. Kje si rekla, da je? Te kupalnici dol. Gdje je šla v kupalnico dol? Perilo pobrat. Aha. Za oprat. Ja. Ja. In kje je zdaj? Na vrtu je. Na vrtu sem je dobil. S tem, da je imela ključ v vratih, v zunanje strani, vrata odprta in tako naprej. Prav. Je? Je vredno, da ima ključ.
Odprt, v vratih noter, da je ključ, vrata, da so odprta. A je na vrtu? Iz zunanje strani, da je ključ. Kako če je bila tle pri tebi? Ne, ni bila tle. Ja, kako če si mi rekla, da je od spodaj, da je pomivala? Rekla je, da bo šla... Da je šla pred. Da bo šla ne pred, odnesla bo cunje. Da bo odnesla cunje? Ja. Od kje? Iz pralnega stroja.